Zdaj, kaj smo prodajali, to je zelo lepo vidno na tele drsnici. Kot vedno rečem, mi smo res tovarna zdravil, več kot 83% zdravil je zdravil na recept. Zdaj, če tudi rečemo, da se je prodaja zdravil na recept povečala za manj kot 1%, to še vedno predstavlja skoraj 3 milijone evrov, kar je ogromna osnova. Mi smo izredno močni, seveda še vedno na indikacijski skupini izdelkov za zdravljenje srca in ožilja. Potem pridejo vsi ostali preparati, o katerih bo govora še kasneje. Ampak kardiovaskularna skupina je daleč najmočnejša. Izdelki brez recepta, vitamini, minerali in tako naprej so nekoliko upadli. To je zahvaljujoč predvsem poslabšanim gospodarskim razmerom v vzhodni Evropi, ker tega največ prodamo na tržiščih vzhodne Evrope. Lepo smo povečali prodajo veterinarskih izdelkov, tako na vzhodu kot v zahodni Evropi. Zdraviliško-turistične storitve so se za malo zmanjšale, kot sem že v začetku navedel, zahvaljujoč tretjemu kvartalu letošnjega leta. Kar se tiče novih izdelkov, smo v 9 mesecih registrirali 11 novih izdelkov, od tega je 9 zdravil na recept za humano uporabo in pa imamo še 2 veterinarska izdelka in to v 24 oblikah in jakostih. In če pogledamo po strukturi, mi imamo novo registrirane izdelke z področja zdravil za zniževanje krvnega tlaka, potem zdravila za zniževanje holesterola, potem imamo en antidepresiv, potem kombinirane zdravili za zdravljenje bolezni srca in žilja, potem 2 antibiotika in pa 2 veterinarski zdravili.